Nahajamo se v Tešanovcih v Panonski vasi. Panonska vas je turistično naselje z 10 hišicami, ki so opečno grajene ter prekrite z trstiko. 5 hišic je apartmajskih hišic, ostalih 5 hišic so pa vile, panonske vile za 8 oseb. Dodali smo letos tudi bazene in savno. V Kozolcu zraven se pa organizirajo poroke, razni dogodki, kot so team buildingi, rojstni dnevi, praznovanja in podobno. V Panonski vasi imamo nameščeno že sončno elektrarno 135 kW. S tem pokrijemo pač vse naše potrebe glede tega in smo energetsko samozadostni. Poleg tega, da so naši apartmaji grajeni iz naravnih materialov, se v apartmajih izogibamo tudi dodatnih odpadnih materialov. Stvari, ki so notri, so iz reciklirane plastike, apartmaji imajo tudi pač lastno prezračevanje, segrevajo se na toplotno črpalko, proizvajamo svojo hrano, ki jo ponujamo potem na naših dogodkih, na porokah, na team buildingih, na raznih kosilih in praznovanjih. Sodelujemo pa tudi z ekosocialno kmetijo Kucljevina, ki nam prinaša svoje izdelke, ki so tudi domači, eko, bio in tudi te izdelke ponujamo na naših dogodkih.